V petek je občina Sodražica podpisala pogodbo z izvajalci projekta Soriko 2 za izgradnjo vodovoda Visoka cona za potok in rekonstrukcijo javne poti na Pesek Sedlo. Več o podpisu pogodbe je povedal župan občine Sodražica Blaž Milavec. Ja, današnji podpis pogodbe, izvajalske pogodbe v okviru projekta Soriko 2 je seveda govorimo o dograditvi sistema infrastrukture, predvsem vodovodne, kar je že začel in kar je predstavljal Soriko, ta osnovni projekt, ki je daleč največji projekt na območju naše občine glede oskrbe s pitno vodo. Ta projekt je manjši, vendar je zelo pomemben za tisti del prebivalstva, ki sedaj se preko tega projekta bo priključil na celotno mrežo, ki je bilo zgrajeno s Sorikom. Gre seveda s tem za okrožitev povečanja števila deleža prebivalstva na območju naše občine, ki bo skrbljeno za javnim vodovodom. Vemo, da smo bili pred začetkom projekta Soriko nekaj na dobrih 70%, zdaj bomo imeli zagotovljen delež tam nekaj 2,93%, kar je zelo dober rezultat, konkreten rezultat in s čimer smo zadovoljni. Seveda ta projekt predstavlja pa tudi en drug vidik, to je pa na področju prometne infrastrukture, saj s tem dobivamo še en pomemben odsek na območju celotne mreže občinskih cest, ki bo moderniziran, asfaltiran, s tem nam preostane samo praktično še območje Travne gore, vse ostalo pa bomo imeli asfaltirano. Seveda, to je pomemben del za tako prebivalstvo kot dostopnost do infrastrukturnih objektov v tem konkretnem primeru in enako predvsem glede racionalizacije pri stroških vzdrževanja naših cest. Drugače pa celoten projekt je ocenjen na dobrih 150 tisoč evrov, kot rečeno, je pretežni del gradbeni del, del pa tudi strojno oziroma inštalacijski, ki ga bo upravljal tudi izvedlo podjetje Hidrovod. Preostali del pa ostali izbrani izvajalci, to se pravi širitev vodovodne mreže in pa tudi ta cestni del. Denar je zagotovljen v proračunu občine Sodražica, ki bo v delu se sofinanciral tudi iz sredstev z državnega proračuna pod skladu z 23. členom zakona o financiranju občin. Mi smo na ta razpis prijavili, sicer postopek še ni zaključen. Kaj bodo z izgradnjo vodovodov za potoku pridobili občani? Ja, projekt Soriko pomeni veliko razvojno priložnost tudi za jutri. Mi nismo projekt Soriko delali samo za danes, ampak je to osnova za varno oskrbo s pitno vodo naslednjih 30, 50 pa še več let. V bistvu moramo izkoristiti vse tiste prednosti, ki nam daje. Definitivno omogoča varno in zdravo oskrbo s pitno vodo, to pa vemo, kaj pomeni. To pomeni prispevek zdravju prebivalstvu in tudi kakovosti življenja, krati pa omogoča tudi razvojno priložnost za razvoj gospodarstva. Ker imamo vode dovolj, omogoča tudi širitev javne oskrbe s pitno vodo tudi na področja, ki sedaj niso del tega sistema. In danes smo prisotni na podpisu pogodbe za en tak poseg, s katerim bomo na ta sistem Soriko vezali še nekaj porabnikov, ki sedaj niso del javnega sistema za oskrbo s pitno vodo in na ta način bomo rešili te družine in omogočili normalno življenje spodobno času, v katerem živimo. Kdaj se dela pričnejo in kdaj je predviden zaključek del?